Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Pred nami je 510. informativna oddaja, v kateri se je nabralo kar veliko zanimivih dogodkov, ki smo jih seveda zabeležili z našo kamero, pa pojdimo lepo po vrsti. Zima se sicer uradno še ni poslovila in slutimo, da tudi ni rekla še zadnje besede, a ugodni vremenski pogoji so aktivirali marsikatero gradbišče. Eno večjih v naši občini je ureditev novega priključka ulice Kirbiševih na Ptujsko cesto. Potovalne navade in prometni transferi se spreminjajo, poti in ceste postanejo preozke, preobremenjene in posledično neustrezne. Ena takih zgodb je v kraju Miklavž zagotovo ulice Kirbiševih, kjer so rešitve za umirjanje prometa in oteženo vključevanje na Ptujsko cesto žal neuspešno iskali že pred leti. Kot kaže, bo problem ulice končno rešen. V določenih prometnih konicah se je to nagnetlo kar veliko število vozil. Ta priključek, kot sem že povedal, ni bil popolnoma ustrezen, preglednost ni bila optimalna. Če upoštevamo dejstvo, da se na tem mestu že nekaj vozil tudi ustavljalo tam, ker se ne bi smeli in je prihajalo kar do težkih prometnih zagat. Temu se bomo sedaj izognili, pravzaprav dolgoročno oziroma že kratkoročno bomo promet iz tega področja popolnoma izključili. Pregovorno zimsko gradbeno zatišje je bilo leto zelo kratko. Delovni stroji že pridno brnijo. Že zima se ni končala, oziroma vsaj v gradbenem smislu ne, tako da so bili kar ugodni pogoji za delo. Ampak vendarle pomlad je tukaj, vremenski pogoji so ustrezni in zagnali smo projekte, katere smo načrtovali za začetek letošnjega leta. Po večletnem iskanju rešitev za vključevanje prometa iz ulice Kirbiševih na Ptujsko cesto se je torej nadejati uspeha. Ja, to je eden izmed najbolj pomembnih gradbenih posegov, ki se bomo lotili v letošnjem letu. Gre za eno nepopolnoma novo zadevo, gre za zadevo, ki je stara že 3 leta. Je bilo veliko formalnih ovir za začetek tega projekta. Letos smo končno uspeli vsa dovoljenja privesti do pravnomočnosti in dokončnosti. Prav tako smo sklenili dokončni dogovor z lastniki okrog te nove ceste, tako da smo zagnali gradbene stroje. S tem pa se bo spremenila tudi namembnost prostorov, kjer poteka obstoječi priključek ulice Kirbiševih. Gre pa za novo povezavo ulice Kirbiševih na Ptujsko, predvsem zaradi večje prometne varnosti. Doslej se je izkazalo, da ta priključek obstoječi ni bil popolnoma ustrezni z prometnega vidika. Kar se mi pa zdi izjemno pomembno, pa bomo v centru kraja Miklavž oziroma v tem osrednjem delu pridobili nekaj novih javnih parkirišč, ki nam jih je drastično primanjkovalo. Že v naših prispevkih smo omenjali, da si v krajevni skupnosti želijo pridobiti prostor, ki bi imel značaj vaškega jedra. Zaprtjem obstoječega križišča se je ponudila prav ta možnost. Zdaj v prvi fazi bo nastalo ta nova prometna povezava oziroma to novo križišče. V drugi fazi se bo spremenila podoba tega na tem obstoječem delu priključka in sicer ta del se bi naj po neki naši viziji zaprl in bi se uredil manjši trg v kraju Miklavž. Obsežnosti posega je primerna tudi finančna konstrukcija. Finančna konstrukcija je sestavljena iz deleža občine in pa evropskih oziroma državnih sredstev, nekaj malega dobimo z kohezije. Našega deleža mislim, da okrog 120 000 evrov, nekaj manj kot 40 000 evrov pa dobimo iz evropskih skladov. Izvajalec del je podjetje Nigrad, ki je z deli začel že v začetku marca, ob ugodnih vremenskih pogojih pa načrtujejo slavnostno otvoritev še pred poletjem. Dela bi naj bila zaključena nekje v mesecu maju, mogoče najkasneje v mesecu juniju. V tistem že predpoletnem času pričakujemo slovesno odprtje tega dela. Kakšnih posebnih zapletov in težav ne pričakujejo, pa tudi dosedanja dela prometa na omenjenih cestah niso ovirala. Kot kaže, je projektu naklonjena in razumevajoča tudi narava z ugodnim vremenom, pa naj bo slednje zaznati tudi strani ljudi v dneh, ko bo zaradi del promet in življenja ob gradbišču malce ovirano. Da šola vendarle ni pusta in dolgočasna, dokazujejo številne akcije, tematski dnevi in prireditve in ena izmed takšnih je bila prav gotovo predstava z imenom Glasba skozi čas. Šolo sta obiskala tudi 2 znana Slovenca. Katera? No, lepo kukajte z nami v naslednjo zgodbo.
Izobraževanje in učenje nikakor ne poteka le v učilnicah in za knjigami, to sta dokazala dva znana gosta, ki sta obiskala osnovno šolo Miklavž. Poznamo jo z malih ekranov in z odrov, in sicer pevko in glasbenico Marto Zore ter igralca in glasbenika Gojmirja Lešnjaka Gojca. Danes je šlo za prireditev Slovenska glasba v moderni preobleki. Nekako je bilo vedno, smo se spraševali, kako učence približati glasbo, sploh ljudsko glasbo. Ne? In ponudila se nam je priložnost, da povabimo Marto Zore in pa našega znanega Gojmirja Lešnjaka Gojca, da nam predstavite na svoj način, tako da bo tudi učencem zanimivo. Predstava je potekala kar dvakrat, in sicer ob 9.30 za nižjo stopnjo od 1. do 5. razreda in še ob 11. za vse ostale učence. Pevka Marta Zore je predstavila svoja glasbena sodelavca Gregorja in Tima, pa tudi inštrumente, kot sta saksofon in sintesajzer, ki so ju lahko preizkusili tudi učenci sami. Namen je, da otrokom na zabavan, atraktiven, njim primeren, njim blizek način predstavimo različne stile glasbe, različne zvrsti, različne načine petja, inštrumente in tako naprej in očitno zelo uživajo. Učenci so spoznali, kako lahko s pomočjo glasu pojemo različne stile glasbe. Marta Zore je zapela posebno čarovniško pesem, ki obsega 5 oktav, bobnar Grega je nato predstavil dele bobna, kitarist Tim pa je na kitaro zaigral 2 pesmi klasičnih komponistov Mozarta in Bacha. Je poleg saksofona in solo petja sem študirala, sem igrala tudi klavir, orgle in tako naprej, tako da sem predstavila vse te inštrumente. Moji sodelavci pa so predstavili, kot ste videli, ne, bobne, afriški boben. Glasbenika sta sicer, ki igrata z nami, Grega in Tim, sta metalca po duši, igrata tudi v meta zasedbah, ampak Grega, na primer, je tudi zelo šolan glasbenik, ima magisterij iz dvojne uporabe noge, prebas, bobno. Skratka, to so eni zelo izobraženi glasbeniki, ki se znajdejo tudi v vseh mogočih stilih. Svoje vokalne sposobnosti sta nato na odru predstavili še učenki Zala in Nina. Svoj pogled na čarovnijo, ki se ji reče glasba, pa je nato predstavil tudi Gojmir Lešnjak Gojc. Mislim, da to je ena simpatična učna ura o glasbi. Nekak nadaljujem, kar se mene tiče, to začeto delo, ki sva ga z Leonarjem na televiziji Slovenija začela muzika je to in ko me Marta Zore povabila k sodelovanju, sem jo zelo vesel, da bomo lahko tudi uživo podobne stvari počeli in predstavili ta širok spekter umetnosti, ki se mu reče glasba. Gojc je najprej dotaknil osnove glasbe, to je ritem. Medtem, ko so zvrsti obsegale vse od klasike, popa, etna, roka, heavy metala, pa vse do otroške ljudske poezije, otroci pa so z veseljem sodelovali. Fantastično, itak Štajerci so izjemni pevci, temperamentni, pa istočasno spoštljivi. No? In to mi je zelo, zelo lepo. Že včeraj sva imela v Mariboru, kjer sem pričakoval, tukaj sem pričakoval, da bojo, tako rekel, res dostojanstveni otroci, ne? Ampak to se je že včeraj zgodilo v Mariboru, tako da so bile prijetno presenečena ali pa, bi rekel, so se najne želje uresničile, da so lahko kvalitetno pač izvedla to, kar pač podajava to snov in to učno uro glasbe. Poleg gostov pa za organizacijo prireditve skrbijo domači učitelji in učenci. Pomagala je moja organizatorka je bila Simona Žitnik, učiteljica na nižji stopnji in pa seveda vsi učitelji so nekako pripomogli, da smo izpeljali ta dan kulturni. Prireditev se je končala z mislijo, da pesem, ko zraste, postane ptica, ki odleti v nebo. In seveda z udarno pesmijo, pri kateri so svoje glasilke, dodobra ogreli prav vsi učenci. Čeprav prijetno, toplo vreme še kako kliče v vinograde, so si poznavalci vinske trte utrgali čas za prijetno druženje, na katerem so pogledali društvene aktivnosti. Rezultati dela pa že narekujejo uspešno 20. društveno leto, ki je seveda pred njimi.
Vino in pesem gresta ponavadi z roko v roki. Zato je takšen tudi bil uvod v občno zborsko druženje Društva Miklavških vinogradnikov, za kar so poskrbele pevke Lastovke iz Prosvetnega društva Dobrovce. Svoje rime je za nasmeh na obrazu podelil še poet Max Kobal. Miklavški vinogradniki in njihovi simpatizeri so lanskoletne aktivnosti in nove načrte prevetrili 7. marca v Miklavškem Kudu. Predsednik Ivan Knez je o delu društva povedal veliko malih in velikih podrobnosti. Poleg izobraževanja rednega dela v svojih vinogradih so se veliko družili, tako na prireditvah drugih društev, kot tudi na svojih, se popeljali še na kakšno ekskurzijo. To bi v osnovi mogli bolj njih vprašati, ne? Ampak no, radi grejo na izlet. Ne? Potem na te naše prireditve tudi pridejo, ne? Tudi občin zbor še kar. No? Zgledam, kaj vem, to praktično bolj bi njih bi mogli to vprašati, to jaz ne vem, bolj odgovora za to. Pogovor pa se je ustavil tudi pri lanskem letniku in kvaliteti slednjega, kar bo razveselilo mnoge ljubitelje vinske kapljice. No, tako kot smo že rekli, lani je bilo za ljubiteljske vinogradnike nekatere malo težko leto, profesionalci so uspeli pridelati rekordno letino, ne? Je malo manj kvalitetna, ker je bila preč obilna, vendar eni so pač zaradi tega, ker so pač službi in tak naprej, niso mogli praviti zaščite in je potem tudi se poznalo. Tako da, vino ena so, ena niso, ne, to bomo videli na ocenjevanju, kak in kaj, ne. Društvene finance so bile natančno predočene zbranim, kar je predstavil blagajnik Ernest Centrih. Bilanca pa je izkazala dobrih 2100 evrov prihodkov in skorajšnjih 2000 evrov odhodkov. Ja, seveda en velik faktor je vsekakor članarina, potem pa sofinanciranje občine, ta je pa glavna, ker brez sofinanciranja občine pa ne bi mogli delovati, kot delujemo. Saj vidite, da mi sodelujemo na mnogih, mnogih prireditvah v občini in tam doniramo naše vino. Peter Domajnko je s preostalima članoma nadzornega odbora natančno prevetril finance in ob tem ni imel pripomb, kaj dosti dela pa tudi Štefan Tacer ne, kot častno razsodišče namreč. Najbolj natančno so zbrani prisluhnili poročilu kletarja Janka Hedžeta, ki je v letu 2018 čuval kar 228 litrov miklavščana, ki se je tekom leta na mnogih občinskih prireditvah podelil obiskovalcem. Vsa posredovana poročila so zbrani potrdili po besedah Miroslava Franka, ki je izmed 61 članov, na zboru preštel 36 članov in članic. Slednji se znotraj društvenih aktivnosti tudi veliko izobražujejo. No, vsekakor mi se premalo poslužujemo tiste možnosti, ki nam jo v veliki meri nudi Kmetijsko-gozdarski zavod Maribor. Ta predavanja se vršijo na terenu in v predavalnicah Kmetijsko-gozdarskega zavoda. In ta Kmetijsko-gozdarski zavod nam postavi vsako leto tematiko, ki se na neki način ponavlja, ampak se dopolnjuje z raznimi dodatki, kot so raziskave, kot je kako novo dognanje ali pa predvsem pri škropivih, pri enoloških sredstvih, da se znamo v bistvu opredeliti tako, kot trendni kažejo. Smernice aktivnosti v letu 2019 so natančno in premišljeno zasnovane, še posebej, ker društvo vstopa v 20. leto delovanja. To nas čaka, letos je en takšen dogodek, ne, to še bomo se nekako dali plan, ne, oziroma smo dali plan, ampak pripravo pa bomo naredili še. Potem malo bomo tudi šli, lani nismo, letos bomo pa malo več se odeležili teh prireditev Zveze Društva vinogradnikov Slovenije, recimo gremo Merezige dol na tisto vinsko fontano pa na dan Vinis. Ne. So srečo pri delu in veselje, ki ga prinašajo vinogradniki v naš lokalni prostor, so izpostavili prisotni gostje, sedanji in nekdani župan, predsedniki oziroma predstavniki številnih svetov, društev in organizacij iz naše srede. Neuradni del občnega zbora Društva vinogradnikov Miklavž pa ni bil prav nič drugačen, kot je ustaljena praksa. Dobra domača hrana s pravo izbiro vinske kapljice ob njej. Praznovanje dneva žena je tradicionalno povezalo z izpeljavo občnega zbora Društvo upokojencev Dobrovce. Tako so tudi letos bližnjo soboto, torej 9. marca,
planirali letno druženje. Med člani in članicami se je pomešala tudi naša novinarska ekipa s kamero. Članice in člani društva upokojencev Dobrovce so sobotno popoldne 9. marca namenili pregledu lanskoletnih društvenih aktivnosti. Občni zbor se tudi to pot pričel po ustaljenih statutarnih pravilih. Delovno predsedstvo je vodilo po točkah dnevnega reda. Zboru je po besedah Anice Pahič prisostvovalo 69 članov, ki so potrdili vsa posredovana poročila. Poročilo izvršnega odbora je predstavil Ivan Beranič. Leto je bilo, kar se da, uspešno tako na športnem kot družabno-socialnem področju. Že v začetku leta, tam nekje začnemo z postovanjem, sodelujemo na povorki, potem, ko so lepi dnevi, se začne kolesarjenje, sodelujemo tudi v ligi, v Glaški ligi, ker se je veliko gostov, pa tudi domačih, potem še petanka, kolesarjenje, tako da se praktično čez celo leto nekaj dogaja. Organiziramo tudi piknike, kostanjev piknik v jesenskem delu, v spomladanskem delu pa razna takšna srečanja. Nadzorniško poročilo ni odkrilo nepravilnosti, smo slišali v nadaljevanju. Tajnica Justina Režman je zaupala, da so v svoje srede oziroma v svoje vrste sprejeli 4 nove člane. Žal pa so se poslovili od 3. Društvo tako odslej šteje 137 upokojencev. Blagajniško poročilo je domena Kristine Horvat, ki je evidentirala 4300 evrov prihodkov in dobri 4000 evrov odhodkov. Mislim, glavni prihodki za delovanje našega društva so prihodki, ko dobimo od občine. To so okrog 2400, 2700 evrov. Pol je okrog 900 evrov imamo prihodko od članarina. Članarino imamo že kar par let enako, to se pravi 7 evrov posebej. Pa tudi prostovoljni prispevke, če organiziramo kakšen piknik ali kakšno zabavo, vsi člani prispevajo 2 do 3 evre. Dobroški upokojenci tako morajo dobro gospodariti z društvenimi financami kot tudi z društvenimi prostori. Mislim, vzdrževanje objekta je kar precej, pol pa tudi so še razni drugi stroški, ne? Zavarovanje objekta, pol vzdrževanje, treba je kaj pobarvati, treba je urediti okolico, je treba kakšno, naprimer, kakšno cipreso nasaditi. Pol imamo tudi, se spomnimo enkrat na leto starejših občanov, nad 80 let jih obdarimo, ne? To je okrog 35, ne? Na tem zboru se je izvolil nov predsednik Jože Brumen, ki je tako vodenje prevzel od Ivana Beraniča. Nova članica nadzornega odbora pa je Bogomira Rajh. V prvih teh mesecih želimo naše društvo pomladiti s tem, da bi pač želeli čim več mlajših upokojencev privabiti v naše društvo, da začnemo nekako lažje nam bo delati tudi naprej z mlajšimi upokojencami. Dobroški upokojenci veliko sodelujejo v lokalnem in širšem prostoru. Zbor so tako počastili župan Egon Repnik, predsednik Pokrajinske zveze društva upokojencev Maribor Edi Sever ter predstavniki društva upokojencev Dravski dvor in Skoke, nogometnega kluba Dobrovce ter gobarskega in prosvetnega društva. Po zboru so se zbrani še prijetno podružili o pripravljeni večerji, pa tudi zapeli in zaplesali so. Vse za dobro izpeljane naloge in še več slednjih v novem letu. Zdaj pa k pustnemu dogajanju. No, pustno odganjanje zime so v prosvetnem društvu Matej Bor Dobrovce ponovno izpeljali glasno in pompozno na svoj že 16. fašenk povorki. Izvirne, prijazne in strašne maškare je bilo moč srečati na pustno nedeljo 3. marca. Celotno povorko si bo mogoče ogledati po današnji informativni oddaji, za začetek pa nekaj zanimivosti. Priprave na letošnji nekoliko kasnejši datum pusta so bile dolge in intenzivne. Dobroški prosvetniki so domače in gostujoče pustne scene postavili v vrsto, ob krožišču v Skokah, kjer pa se je zbrala kar znatna množica ljudi, med njimi tudi predsednik krajevnega sveta, ki se je nočavo pogovoril z jajčnico. Prenekateri so se na to peš skupaj s povorko podali proti Dobrovcem, kjer je bila osrednja pustna predstavitev. Bogati kulturni dediščini postovanja na našem območju se je namenil uvodni del povorke, v katerem je jajčnica ob spremstvu Ruse, Orača, Živali in Ateja Fašenka prevzela ključ občinske blagajne, ki ga je predal župan Egon Repnik.
upoštevam vse tvoje nauke, vidim, da si pametna gospodinja, zato ti metlo predajam, da počistiš vsa razpotja. To lahko delaš do torka, do polnoči, potem pa konec tvoje oblasti. Pometaj sedaj in naj se pustovanje prične. Pustovanje se torej že pričelo, poleg metle je torej jajčnica dobila tudi ključ od blagajne. Kaj je v njej, če sploh kaj, pa bo ugotovila šele v sredo torej. Pokača mladi Miha in starejši Marjan sta pokazala spretnosti vihtenja biča. Mi pa zdaj prisluhnimo, kako je slišati ta dolg bič pok pokač. Mogočni, predvsem pa letos številčnejši, pa so bili mladi kurenti in tajfli otroci iz Dobrovc in Skok, ki so blesteli v tej mogočni demonski upravi, z njo poskakovali in zaplesali. V goste pa so prišli prav tako kurent podmladek Kuda Polanec iz občine Starše, ki so prav tako navdušili obiskovalce s svojim programom. Sekcija Mladi Borovci je izdelala pustne kostume in z njimi zaplesala kot jagode in čokolada. Pogled se je ustavil na mogočnih in strašnih belih demonih, ki so jih spremljali črni angeli. Da je cajček kako pomemben, je bilo mogoče izvedeti ob prodaji slednjega. Hajdi in Kekec sta zbrane razveselila s petjem. Žabice iz Uzmeve mlake so se zabavale na pravcati svadbi. S čimer so članice ženskega rekreativnega društva v Trip Dobrovce izpopolnile svoje aktivnosti. Pingvini pa na to toplo popoldne niso prinesli le ohladitve, pač pa tudi upanje. Iz spodnje Zgornje Gorice je prišel sam King Kong s svojim spremstvom. Iz Hotinje vasi so polži oziroma turistično društvo pripeljali kozmetične pridobitve. Mornarica se je prizibala iz dupleka. V športnem društvu Skoke so se specializirali za visoko modo iz deponije. Naše domove bo odslej branila Miklavška Varda. Da ne bomo lačni, pa je bila bogata ponudba v mesarji Ekspres in pa pri potujoči mesnici s konjsko prego iz dupleka. Moje osebno mnenje je, da je naša 16. pustna povorka zelo lepo uspela. K prvi vrsti nam je pripomoglo vreme, drugi vrsti pa vsekakor naši podmladki. Naši mladi kurenti, naša mlada borovska skupina, naši prijatelji iz Zlatoličja, to so vsi otroci, ki smo zelo, zelo veseli napram vseh ostalih skupinah, ki jih pa se ne smem zanemarjati. Jaz mislim, da je bilo okrog 1500 na oko, tako smo rekli, ljudi. Tok ljudi, še moram reči, da še jih nismo imeli in smo zelo, zelo veseli. Množica obiskovalcev se tako po mladnih sončnih žarkih prijetno muzala pri občudovanju pustnih vsebin, ki pa so bile, glede na prizorišče, vidne do vsake malenkosti. Kar pa ni prezrla niti ocenjevalna komisija, ki je določila, da se je tretje mesto namenilo visoki modi iz deponije oziroma športnemu društvu Skoke. Ja, potrebovali smo vse vrečke od zamaškov, od papirja, ogromno papirja, vse smo delali, vse izdelke, čisto same, od torbic do klobukov, do oblek, čist popolnika, do dežnika, vsi dodatki, ki so bili, so res delo naših pridnih rok. V enem klobuku je 20 metrov te kite, ogromno, res ogromno dela. Malo denarja pa ogromno dela. Dobrovški Krampusi bi lahko rekli belim demonom in črnim angelom, katerim se je namenilo drugo mesto. Demoni so se rodili tak in tak v Avstriji. Mi smo masko okradli, dali na red, 2 meseca pa pol priprav. Ampak stvar je v tem, da beli demon, črni angel, tako so bile recimo danes ženske, je lahko vse slabo, lahko pa vse dobro. V tem kožuhu se skriva 3 vrste kože, se pravi živali, 4 živali, ne 3. Prva je ovca, krava, koza, na konci pa človek, je tudi naživel, ne. 16. pustno povorko pa je osvojil King Kong s številnim spremstvom iz kulturno-umetniškega društva Spodnje in Zgornje Gorice. Pobud je ponavadi ogromno, tudi ideje ogromno. Res pa je treba vsako idejo premisliti, ki se da izpeljati do konca. Ja, če bi odkrito povedano ure štev, že pri sebi, ne vem koliko jih je bilo, ne. Ampak čas tak gre, čas gre. Zdaj pa, zakaj ga izkoristiš, pa je potem od vsakega posameznika odvisno. Letos pa se ni pozabilo pokukati tudi med našemljene obiskovalce, med katerimi se je nagradilo skupino klavnov. Celoten projekt je poleg finančnega zalogaja predvsem organizacijsko in izvedbeno zahteven.
Občina nam financira svoj del iz proračuna, kar smo jih zelo veseli in pa seveda hvaležni. Zato je treba veliko stvari narediti. Potem pa tudi vsem sponzorju, ki jih pa ni malo, se moramo lepo na tem mestu zelo, zelo zahvaliti in poprositi za že za naprej, za kakršno koli pomoč. Pustno ranje je povezovalo Nočavo še v nadaljevanje popovdneva. Številne maškare so se zasluženo okrepčale, zaplesale, predvsem pa odganjale zimo, kar pa je bila letos izredno lahka naloga. Izpeljava dogodka za same organizatorje pa še en velik izziv. Seveda pa mimo pusta in pustnih norči nikakor niso mogli šolarji osnovne šole Miklavž. Namaskirani so prišli že zjutraj v šolo ob 10:00, pa so se z učiteljicami in učitelji sprehodili po naselju Miklavž. Ob zelo lepem vremenu so bili pustne povorke vsi veseli, učenci, ki so v njej sodelovali, in krajani, ki so povorko lahko spremljali po ulicah naše občine. Zima se je glasno odganjala tudi na sam pustni torek 5. marca. Tradicionalno so se v prostore občine namenili mogočni kurenti. Društvo miklavških kurentov na ta norčavi dan vedno obišče župana in občinsko upravo. S tem želijo vse slabo odgnati in tudi med njih priklicati le dobre stvari. Najstarejša, najznamenitejša slovenska pustna oprava se je nekoliko težje namenila v občinsko sejno sobo, a vendarle je uspelo. Tam so znameniti demonski zvonci še posebej močno odmevali. Ježevke, ki jih kurenti koranti odločno držijo v rokah, pa so se okrepile še za kakšen robec. Strašno kurentovo kapo larfo so si odblizu upali pogledati le redki, saj izpod košatega ovčega kožuha kurentovih oči skoraj ni mogoče najti. Pa vendarle so miklavški kurenti po svojem skoku oziroma plesu odložili maske in v sproščenem pogovoru z županom magistrom Egonom Repnikom spregovorili o njihovem poslanstvu. Na to pa so svojo poslanstvo nadaljevali še v šolskih klopih, kjer so obiskali in tudi nekoliko prestrašili učence v miklavški in dobrovški šoli ter otroke obeh vrtcev. Na ta zadnji pustni dan tem letu so miklavški kurenti pridno delali, odganjali zimo. Sodeč po vremenu in temperaturah jim je to že pred časom uspelo. Letošnja pomlad prehiteva že kar nekaj časa in skoraj se je že zdelo, da ne bomo potrebovali pustnih šem, da bi pregnale zimo. A pusta in pustnih povork sicer nikakor ne gre izpustiti. Kako so letos preganjali precej milo zima, pa si poglejmo v naslednjem prispevku. Pustno rajanje pod taktirko nove predsednice Društva prijateljev mladine Miklavž Vanjo Grdadulnik je bilo prav tako barvito, radostno in igrivo kot vsa leta poprej. Kulturni dom Miklavž je kakor vsako leto prizorišče in pa plesišče malih prisrčnih mask, pa tudi tistih večjih in celo bolj strašljivih.
Prireditev je tako rekoč že tradicionalna, saj poteka tukaj v Miklavži že vrste let in je tudi zelo dobro obiskovana. Za pripravo prostora poskrbijo člani društva s prijazno podporo staršev, da bi bilo malim nadobudnim pustnim všemam kar se da lepo. Prireditev pripravlja kar nekaj ljudi, bom rekla, številka se leto suče tam nekje okoli 10-15. Seveda so pa tukaj zraven tudi starši, ki pri rajanju priskočijo na pomoč, tako da o številu bi se dalo debatirati. Za ozvočenje in glasbeni repertoar je poskrbel gospod Lipovec, za varnost v kulturnem domu kot tudi zunaj so poskrbeli člani skupaj starši, ne sme pa manjkati niti edino primerno pustno krepčilo in sicer krof, ki jih je bilo kar 150 hlebčkovih krofov ter sok za otroke in kava za odrasle. Za otroke so pripravljene različne stvari, pogostitev, seveda okrepčilo, ki je zelo nujno potrebno pri takšnem veselem dogodku in pa glasba, tako da poskrbimo, da je vzdušje res pestro in veselo. Pustno plesno vzdušje sta skupaj z otroki pričarali Nina Čižič in Mojca Perko, ki sta poskrbili za to, da nikomu ni bilo dolgčas, predvsem pa pokazali prave pustno plesne korake. Z obiskom smo izredno zadovoljni. Vsako leto se udeleži več ljudi tega našega srečanja, kar pomeni, da nekako z številom podkrepijo tisti odgovor prej, da je že tradicionalna zadeva. Seveda so tu vedno novi, mladi naši člani, kar nas posebej veseli, da se starši udeležijo tega srečanja tudi s tistimi najmlajšimi otroki. Otroci in starši so v prireditvi vedno pravočasno obveščeni, vabila pa je vedno moč najti na različnih mestih. Vabila oziroma obvestilo o prireditvi lahko vidite preko kabelske televizije, ne nazadnje pa tudi obvestimo vabila na večja trgovska središča, torej trgovina Tuš, trgovina Špar in tako naprej in pa seveda ne nazadnje tudi v šolo in pa v vrtec, saj je to naša ciljna publika. Otroško pustno rajanje je trajalo od 16. pa do 17.30 ure, torej uro in pol, kar je bilo čisto dovolj, da so se otroci narajali in zabavali. Malce utrujeni, a veseli, da je pustni žur tako dobro uspel, so člani prijeli za metle ter pospravili prostor ter se ob tem zahvalili tudi občini. Pri uresničevanju teh naših zamisli nam vedno vsako leto priskoči na pomoč tudi občina z donatorskimi sredstvi, tako je bilo tudi letos. Veseli smo, da imajo posluh za to in upam, da bo tudi v bodoče tako. Sedaj, ko je zima pregnana, pa lahko le pride pomlad, prinese toplo sonce, cvetočo naravo in seveda daljše prijetne dni. Drage gledalke, dragi gledalci, to pa tudi vse v tokratni 510. informativni oddaji televizije Miklavž. Kot prej omenjeno, si lahko v nadaljevanju pogledate v celoti posnetek pustnega dogajanja, pustne povorke v Miklavžu. Lepo se imejte, pa lep pozdrav do prihodnjega snidanja.